Ja, še kaj mora piješi. Ja. Kako smo bili v vinogradu, reka ne si tudi le horda. Ja, hvala lepa. Kdo bi se mislil, da bo kakšen bot duret le toliko ljudi še bilo na krahlišči? Ja, ne da, ma smo imeli te dune, kaute, in dan smo prespali v kaute. Neka francoska modna franginja, kaj se nekaj pravi. Kako jim pravijo? Daj bo slika, vidiš, njo. Kje pa je Lojze? Lojze ta ni. Ja, lahko se jemte. Ja, se vidimo potem. Nekaj jim je zapisano. Ma ja. Ki meji z Komensko občino, že ne, v bistvu. In imamo 17 hiš, od tega nas je 39 tubelcev, 14 nas je do 30 let, s tem, da treba nažalost povedati, da najmanjših od teh jih ima 18 let, ne, najmanjši tubelci ima 18 let, tako da prirastka ni, tako da treba poskrbeti malo, ne. Kali oskotirno železnico, ki je povezovala zaledje s fronto, prvi svetovni. Ja. Tam zdaj za tisto Češpo je Sveti Lenart, tisto je že v Italiji, v bistvu je gor za Češpo. Popot iz Dober Prapro, v okviru Oktoberfešta, ki se pohaja v Praproto. Letos bo tretjič štartov iz Tubelj, zato bi vas lepo povabila. Mislim, da bo 14. Slavko smo te. O, pridni smo, prvi. Dobar dan.
Ta je tegulša. Ja. Ta je tegulša. Ta je tegulša. Mojem hrbtom, vidi se, ni potreba, da govorimo, ker ko jih je padlo, to so padli borci v drugi svetovni. Ne. In lahko obenem kratko ljudi. 340. Zatem, če zdaj vidimo, vse te tri vasi imajo šele cirka 190. Samo. Malo hitri, ne? Kaj je tako, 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 se kaj se skrije? Ja, pa sliš, moraš slikati njega, ki je pršil, veš? Zakaj? Ki je hodil, jaz nisem hodil. Se ni važno. A, ni važno. Se noter, noter. Je noter. Toyota. Dragă voș, nociu,
ne parmeni spa. Sigur. Kuga po mije, obbegla na čver.